Na Bledu so slovesno odprli severno razbremenilno cesto. Promet po njej sicer teče že od poletja, pred kratkim pa so dobili tudi stalno uporabno dovoljenje. Simbolni trak so skupaj prerezali biatlonski reprezentant Miha Dovžan, blejski župan Janez Fajfar in predstavnica direktorata za infrastrukturo Liljana Herga. Severna razbremenilna cesta je prvi velik korak k lažjemu življenju na samem Bledu in k temu, da tudi drugi lahko do svojih domov pridejo lažje in da tudi turisti lahko pridejo lažje, tako v Vingar kot gorje sploh in na Pokljuko, ker da se ta promet seveda več ne vali skozi središče kraja, kot se je do zdaj, in je v bistvu življenje tam že nemogoče. Severna razbremenilna cesta je mnogim domačinom prinesla olajšanje. Vse je šlo mi naše bajte včasih. Vsi so se, zdaj pa te to prima. To mogo biti že pek narejena. Obvoznici pa, da je prišla še zadnji čas, lahko bi bilo veliko prej, kot je pa zdaj. To je zelo dobra pridobitev. Vrednost dosedanjih gradbenih del na severni razbremenilni cesti je 4,5 milijona evrov. Skupaj s predhodno obnovo Seliške in Rečiške ceste, krožiščem na Ljubljanski, odkupi zemljišč, stroški investicije in projektne dokumentacije je vrednost naložbe do sedaj 8 milijonov evrov. 80% jih je za projekt namenila država. Severna razbremenilna cesta je za Blejce veliko olajšanje, velika pridobitev na poti proti Pokljuki. Je investicija vredna 4,5 milijona evrov, 2 kilometra dolg odsek s 4 mostovi, 2 prepusti, urejeno, obnovljeno so meteorno in fekalno kanalizacijo, javno razsvetljavo. Tako da mislim, da je ena lepa pridobitev za Blejce in seveda tudi za smer proti Pokljuki, tudi za vse tiste, ki se vozijo na Pokljuko in pa seveda tudi športnike, ki prihajajo v Slovenijo in vidijo, kako lepa je Slovenija, predvsem pa Bled. Južna razbremenilna cesta, ki jo prebivalci Bleda težko pričakujejo že več desetletij, bo veliko večji zalogaj. Mi se zavedamo tega, da je prepotrebna južna razbremenilna cesta, aktivnosti potekajo intenzivno. To je težji zalogaj, gre za 3,3 km dolgo traso na južni strani s predorom, se pravi, to je tudi finančno zelo zahteven zalogaj. Nekako se ocenjuje zdaj vrednost na 35 milijonov, kakšna dejansko bo, se bo videlo na koncu, ko bo razpis dokončan. Trenutno potekajo pogovori okrog kompromisne rešitve dokončno, kako naj bi trasa seveda potekala in pa seveda tudi vse se bo začelo še intenzivnejše, ko bo pridobljeno vsa zemljišča. Konkretno pa trenutno ne morem povedati, kdaj se bo to začelo. Pravite kompromisna, dokončna kompromisna rešitev, kaj to pomeni? To pomeni, da so v Mlinem nekatere pač iščejo se neke druge variante, bolj ustrezne za tisto lokalno prebivalstvo na tem delu. Tam seveda niso zadovoljni na Mlinem in zato se še tukaj stvari še pregledujejo, ampak večina trase je pa določena fiksno in tam se lahko začne delati, tako da to, da na Mlinem še ni vse čisto končno, ne more ovirati tega, da se ne začne delati tukaj z Betina proti Ribenski in še naprej. Med gosti, ki so pozdravili novo infrastrukturno pridobitev, je bil tudi poslanec Državnega zbora Franc Kramar, o južni obvoznici pa naslednje zagotovilo. Dejansko je to življenjskega pomena za celoten Bled in pa Bohinj. Jaz se tega zavedam in bom vse sile napel za to. Moja prioriteta je to v poslanskem mandatu, da se bo začela gradnja naslednje leto v jeseni in da se bo zgradila do konec mojega mandata. Gradnja južne razbremenilne ceste se bo začela prihodnjo jesen, najprej pa bo zgrajeno krožišče v Betinskem klancu. In potem zasut okop do Ribenske ceste. Vidite, tukaj spet imamo, na koncu imamo že 1000 ljudi v alpskih blokih, 1000 ljudi imamo na južni strani Bleda, v Ribnem in ostalih vaseh, za kjer bo to že tudi, v bistvu bo 40% prebivalstva Bleda precej lažje prišlo do doma, kot
imajo gotovo, imajo do zdaj. Pred prireditvenim šotorom ob športnem parku Bledec smo pred mikrofon povabili še 2 sogovornici. Jaz sem velik uporabnik obvoznice severne razbremenilne ceste in sicer ne samo kot voznica avtomobila, ampak tudi kot kolesarka, kot peška. Tako da se mi zdi za ostale uporabnike še večja pridobitev, resnično so bili prometni zamaški, so nastajali in ker vemo, kako je bila obremenjena stara cesta, si lahko mislimo, da kolesarji in pešci res niso dobili svojega varnega prostora na cestišču. Vsekakor izogneš se gneči, pa precej hitrejš prideš do doma v Zaki, naprimer. Čeprav bi se lahko ta povezava s Kolodvorsko, tudi če Kolodvorska dokončno obnovila, ker mislim, da je tudi v načrtu. Vsekakor so pa tudi problemi avtobusi, tako da bilo povezava do jezera oziroma do kampa bilo boljše, da bila enosmerna cesta in da bi se s tem tudi ohranil drevored do železniške postaje. Slovesnost, ki so se ji pridružili tudi biatlonci, ki v teh dneh nastopajo na otvoritveni tekmi svetovnega pokala na Pokljuki, se je nadaljevala v prireditvenem šotoru ob zvokih ansambla Gašperji in v razigranem vzdušju.